Denis Arkič, veš, pika si. Imate kakšen konkreten produkt, ki ga lahko ponudite Patriji? Ali je to samo tipanje v smislu, da bi sodelovali? Koga pa sprašujete? Ja, vse štir, oziroma... jaz lahko prvi odgovorim. Minister za obrambo nima nobenega produkta, ki ga lahko ponudi Patriji. Ima pa zelo sposobne direktorje, ki imajo za seboj dobre programe, za katere mislim, da bodo imeli kaj ponuditi Patriji, oziroma Fincem. Gospod Bohorič, imate vi mogoče kakšen... Ja, s Patrijo se bomo morali usesti in bomo morali pogledati, kje lahko uporabimo naše izkušnje, naša znanja in našo tradicijo z področja vojaške proizvodne, ki jo Sava že desetletja ima. Ne pozabiti, da je bila Sava seveda v časih, ko je ta potreba v okviru ex-Jugoslavije obstajala, eno od pomembnih proizvajalcev takratne oborožitvene industrije z vsemi vrstami gumenih izdelkov, ki so seveda v vsakem vozilu tudi prisotni. In to je gotovo eno področje, kjer bomo najdeli skupne točke. Samo danes seveda jih konkretizirati brez kupca, brez uporabnika je težko. Prostor pa sigurno obstoja. Razen tega, v okviru tega dogovora oziroma pogodbe, seveda je prostor tudi za storitve v obliki protidobav. Kar se storitev tiče, seveda imamo cel kompleks turistični, ki lahko čudajnih storitev ponudi. Tako da je tukaj, jaz mislim, manevrski prostor večji, kot smo ga sploh pričakovali. Konkretizirala se bojo pa te zadeve direktno v stikih in v razgovorih z bodočim uporabnikom proizvodov in storitev. Nisem vas mogoče dobro zastopil. Turistična ponudba Save Kranj Patriji, kako naj bi to izgledalo? Poglejte, tukaj bi mogoče lažje odgovoril na to minister Javc, ker bo razložil, kaj te storitve v tem aranžmanu pomenijo. Najprej moram razložiti sploh, kaj so protidobave. Očitno vsi ne vemo, kaj je to. Protidobave v zvezi s poslom 8x8 znašajo 161 milijonov evrov, kar pomeni, da bodo morali Finci v slovenskem prostoru kupiti za 161 milijonov evrov blaga ali storitev. Storitev je pa tudi to, da recimo bi finski turisti prišli na Bledu, kjer imate vi kapacitete in bi se to priznalo kot protidobavo. Seveda preko finske turistične organizacije, ki bi pač to plačala, to storitev tukaj v Sloveniji, konkretno v družbi Sava. To je najbolj preprost način. Če pa želite bolj komplicirano, pa predlagam, da gospod Stavanja, ki je pač zadolžen za te stvari, še kaj dodatno pojasni. Tam jaz si resno gledam. Ja, oni rabijo. Ampak to bo se vsi nekako zdravljeno. Se bi bilo to pisao, ja?